pozdravljeni. Oglašam se s tajne, strogo varovane lokacije. Namreč tudi taksist, ki me je pripeljal sem, je imel sam zavezane oči. Tokrat zasledujem govorice o skrivnih sestankih slovenskih prostizidarjev, ki naj bi potekali tule. Kaj pogledajte. Poglejte, kako se počasi eden po eden zbirajo, vrata pa so strogo zastražena. Tudi tamle zadaj je videti vojake v civilu, posebne specialne tajne enote, ki varuje vhod. Če dobro pogledate, pa boste opazili zraven vhoda veliki kip, ki mu tako pravijo tule prostozidarji tajno, med seboj, skrivnostno, nikomu ne povedo, rečejo Viktor, simbol destrukcije in uničenja. Aha, tule pa že nov prostozidarski par. Poglejte, kako svečano so oblečeni nocoj. Zbirajo se. Danes se ima tu nekaj zgoditi. Počasi se mi je uspelo neopazovanemu približati samemu vhodu, tule iz grmovja, skrit za steno. Popazujem vhod. Poglejte, svečano uniformirani stražarji in prostozidarji, ki se zbirajo in čakajo na veliki dogodek. Zakaj gre, ne vemo. Hieros Gamos, morda kakšno žrtvovanje mlade device. Kdo bi vedel? Odločil sem se, da se bom na skrivaj pomešal med vstopajoče. Zdi se, da so vsi v nekakšnem transu. Morda pa me ne bodo opazili, če se preoblečem. In pomešam med njih. To je mirno in samozavestno. Mirno in samozavestno bom stopil proti vhodu. Dobro večer. Dobro večer. In tu je že zbrana množica. Diča. Poglejte. Poglejte, koliko jih je. Poglejte. Večja preproga in tu pa so najbrž žrtvene device, ki jih bodo nocoj še mazilili in pripravili za žrtvovanje. Najbrž je pravkar vstopil kakšen pomemben, visok član prostozidarskih skupščin. Tule pa je že po oblačilih sedeč veliki senešal, veliki vodja. Opazil me je. Tule samozavestno sem mu prikimal, če še vse je v redu in šel je naprej. In tu za temi vrati so ti ljudje. Osupljivo. Poglejte, kako razkošno opremljeno svetišče, kako razkošno opremljen krvavo rdeč oltar, orkester. Pogumno se bom prebil še naprej. Zdaj,
In zaslišala se je glasba, ki najbolj oznanjuje začetek prireditve. Poiskal bom neopazen sedež. In zdaj bodo izbrali novo žrtveno jagnje za zakol. Kdo bo? Jonas Žnidaršič. Sešaj. Jure Gorlar! Kim ga mogu dobiti? Dobro večer, tukaj Luka Koper, še vedno se javljam iz neznane lokacije, nekje v Ljubljani. Tule sem, pred nekaj minutami so me pripeljali sem, na silo zvezali, slekli do golega, potem pa namazilili z nekakšnimi maščobnimi, dišečimi mazili, ni slabo. Oblekli so me pražnje, kot vidite, in zdaj na temle odru čakam, kaj se bo zgodilo. Tole je nekakšen oltar, na katerem bodo slovenski prostozidarji, ki so se, kot vidite, zbrali v tele dvorani, kot v transu gledajo dogajanje na odru, nihče se niti ne premakne, tišina je, v roke pa so mi porinili tale kipec rekoč na žrtveno jagnje. Kaj to pomeni, ne vem, najbrž imajo kakšne načrte z menoj. Hop, hop, fantje, opa, oprosite, zakaj me vlečete stran, pustite me vendar. Pustite me, opa, kaj mi nameravate z mano? Hej, halo, zdrav. Nasvidenje, prihodnič iz neznane lokacije za internet Luka Koper.